Takole, mi smo naprej, poskočni muzikanti so bili tole in ne veš, ja, jaz pa dobro vem in tudi vi dobro veste, če ste nas seveda spremljali od začetka današnjega druženja. Večkrat sem omenil, kdo bo prišel danes tukaj k nam in čas je vzel v vse tej gneči in gužvi, lahko rečemo, ki jo trenutno ima Dejan Krajnc, poskočni muzikanti. Dejan, živjo, lepo zdrav. Živjo, Krajnc. Takole, evo, dva Krajnca, domen tako. Dejan. Povej mi, kako si. V teh dneh je zelo naporno, kajti začeli smo s treningi. S kakšnimi treningi? Z treningi, plesnimi treningi, z švicanjem, z bildanjem mišic, z razmišljanjem, kako si zapomniti koreografijo. Govorimo o šovu Zvezde plešejo, ki bo to pomlad res poskočno, res zanimivo. Drugače pa s poskočnimi muzikanti celo leto na terenu, vsak vikend zabavamo ljudi, tudi v slovenskem pozdravu smo prisotni, oziroma toliko, da skoraj fleksu ne skočimo. No? Ja, povsod vas je polno, vsekakor pa še vedno polnite vse koncerte, nastope. Omenil si zdaj že tale ples, ne, če morda začneva s tem, seveda tudi premiero novega videospota, boste lahko videli, ga bova predstavila, povedala več o tem, ampak danes jutro sem jaz imel temo, če naši gledalci radi plešejo, povedal sem, zakaj o tem govorimo. Povej mi, kako si ti kaj s plesom, s plesnimi koraki? Zdaj na odru poskakujete, plešete, ampak tu gre pa zares, ne, tu pa prava tista profesionalna plesna pot, bomo rekla. Ja, v bistvu komaj 3 dni treningov je za mano in te že vse boli. Vsa ramena so zategnjena, noge so razbolene, ampak za pozitivo naprej, kako sem s plesom? Tako polka pa valček, ne, tu sem doma. To res ne, da ravno obvladam, ne, ker kakšni kritiki, trenerji bi rekli, to ni nič, ne, ampak tu sem res doma na vseh veselicah, ko sem bil mlajši, sem preplesal, cele noči smo prenoreli, skupaj z dekleti iz sosednje vasi, tako da tu ni bilo dobenega problema, ne? Zdaj bo pa treba posešti po tango, po ča-ča-čaju, po džajfu, po quickstepu. Ni, da ni, da ni. V glavnem, plesalo se bo res in tu treniralo. Ja, odlično. Vsi že komaj čakamo, da te vidimo, kako ti bo šlo. Zdaj jaz ne vem, a si morda slišal, ne, da sem jaz tudi malo na slabem glasu, da sem bil malo bolan, a si mi prinesel en čaj, jaz te spremljam tudi na socialnih omrežjih. Ja. Z tem čajem, z okusom jagode, hodiš nekako non-stop naokoli, ne? Vse je zdaj v barvah jagode, v okusu jagode, ne? Zakaj? Točno tako. Zakaj? Zato, ker včeraj smo javno oznanili, včeraj sem tudi, mislim, 2 dni prej sem tudi jaz vedel, ampak sem moral močati, da tako lahko povem, da moja plesavka to pomlad je jagoda, ampak to ne je navadna jagoda, ampak jagoda Batagel, ki je lani v šovu Zvezde plešejo plesala z Tozonom, s Čukom, ki ga vsi dobro poznate. Letos pa jo je Jernej predal meni in jaz sem mu res vesel, da jo je navadil na to, da smo muzikanti štori, ne? Prosti, Jernej, super si plesal, ampak jaz nisem niti približno še na tvojem nivoju, se pa zelo trudim, tako da izvoli domen ena poskočna jagoda za te, odlično, da se odlično boš pozdravil, ne, ko praviš, da te tegni malo grlo, lepo, heca. Lepo. Mi dva z jagodo pa tudi vsak dan preživiva veliko ur skupaj, šele 3 dni, ampak pred nami je več kot 3 meseca treningov. Ja, odlično. Zdaj, a nam že lahko razkriješ, vse namigneš, da se vse skupaj začne? Točen datum prve oddaje vam izdam v ponedeljek. Za sedaj pa lahko povem, da bo v prvi polovici marca. Ja, odlično. Torej, komaj čakamo vse to. Če se malo navežemo, zdaj pa na poskočne muzikante. Točno. Tudi tukaj ste pridni, vsak vikend igrate, špilate, razveseljujete publiko, bova tudi povabila, ne, tudi to soboto nekaj igrate? Ja, to soboto je žurka, to soboto je zabava, smučali se bomo, ne, eni bojo sicer na sanka, ne, ko jih bo drug dan glava bolela, ampak poskočni tale vikend igramo na Kopah, v Holcer pubu, tako da je lev vabljeni na Koroško, tam so res super žuri, pa veš zakaj, zato ker ljudje gor pridejo v bistvu na dopust, drug prespijo, pa še mogoče še naslednji dan prespijo, tako da se ne obremenjuje z uro, kdaj je treba domov, koliko je kdo spil, ampak se žura do nemoglosti, potem se gre pa spat. Ja, odlično. Tudi jaz imam nekaj dobrih spominov z tega paba, ampak ne bom vas zdaj o tem govorila, ne? Raje potem na kavi. Ja, tako. Pa nov videospot, ogromno dela, ogromno vsega je za vami.
Ta noč bo za naju. Ja. Daj mi povej, da je za koga, za katero morda najprej? Pred kratkim oziroma na zadnje smo poskočni muzikanti posneli nov singl skupaj z Manco Špik. Uh-huh. Tudi tega si bova kasneje ogledala. Ja, res je. Še prej pa ta noč bo za naju. To je ena čisto, v bistvu bi lahko rekel, navadna polka, ampak v sebi skriva toliko energije, toliko dobre volje, takšno pozitivno sporočilo ima, da smo poskočni muzikanti na prvi posluh, ko je naš harmonikar poslal Vižo Fante, kako se vam zdi? Smo rekli, ja, to nam je všeč. Kaj pa je posebnost te skladbice? Nas ste vajni, oziroma vse kvintetovske zasedbe ste vajni, da igramo z klavirsko harmoniko, tisto z belimi in črnimi tipkami. Tokrat pa smo si upali, oziroma smo se podali v narodno-zabavne druge vode, če bi lahko to rekel, da smo poskočni muzikanti v roke vzeli diatonično harmoniko, po domače frajtonarco. Sicer je to navada, na naših nastopih je ta redno prisotna, ampak tokrat smo posneli prvi videospot za diatonično harmoniko in ostalimi kvintetovskimi inštrumenti. Zakaj? Zato, ker nam preprosto pade v ta zven te skladbice. Super sporoči to enkratno besedilo, ki ga je spisal Igor Pirković. Melodija Nežma je prispeval naš Martin, naš harmonikar Martin Njuhart, ki smo ga v prejšnjem videospotu videli igrati klavir in odlično zapeti tole nežno balado. Tokrat pa s frajtonarco in eno super polko, ki smo jo posneli, tudi takole video obarvali blizu mene, jaz sem z Laškega. Spot smo pa snemali v rimskih termah in res je bilo čudovito. En super dan. Ravno to sem te vprašal, neke slike so se tudi lahko zdaj naši gledalci in gledalke videli. Odlično izgleda vse, kako bi to rekel, svečano, nekoliko vse na teh slikah. Kako je potekal spot? A ste tudi kaj plavali po bazenu, skakali v vodo ali ne? Niste tega izkoristili? Vse možnosti smo imeli, ampak smo rekli, dajmo še kak kader prišparati za kak naslednji spot, ko bo stvar bolj divja, bolj odtrgana, kot ste vajeni od nas. Tokrat pa smo posneli en takšen simpatičen videospot. V njem ni zgodbe, kot smo vajeni, da gre en par nekam, pa se zaljubi, pa se potem skrega, pa se spet zaljubi, pa se spet skrega. Tokrat smo rekli, dajmo sam mi poskočni fantje biti na videospotu, lepo smo se zrihtali, poiskali super lokacijo, ki nam nudijo te rimske terme, posneli na večjih lokacijah v tem kompleksu in mislim, da smo posneli prav simpatičen videospot, ki v teh nek dosega že veliko število ogledov na YouTube, mislim, da je celo tretji najbolj gledan videospot trenutno v Sloveniji, tako da smo res veseli, da spremljate našo glasbo. Enkrat predstavimo zabavno glasbo, spet drugič narodno zabavno vižo. Ta je res taka prava, pristna narodna zabavna. Imamo pa že kar nekaj skladbic na lagerju. To, kar se je sedaj zgodilo, se ni še nikoli. Fante, imamo za vas, draga publika, za naprej že pripravljeno, da se ne bom zlagal. Ena, dve, tri, štiri, pet komadov je že tako. Samo dokončati jih je treba. Ja. Ja, odlično. Torej, res pridni, delovni, komaj čakamo tudi, da vse to slišimo za naprej, ampak preden gremo naprej, jaz predlagam, Dejan, pripričan sem, da so tako gledalci, kot tudi jaz, zelo že nastrpni, da si ogledamo tale čista nov, ta zadnji video spot, ta noč bo za naju in evo, beseda tvoja, daj ga napovej, povabi vse gledalci in gledalke. Otročki, najstniki, mladostniki, mamice, dedki, gledalke, gledalci, mi smo skupina poskočni muzikanti in kljub temu, da vem, da je vaš vsak dan naporn, dajte si vzeti zdaj minutko, oziroma dve pa pol, slabe tri, poglejte tale videospot, usedite se in uživajte ob glasbi, v katero smo poskočni muzikanti izlili svoje srce. Ta noč bo za nas. Nocoj si želim, da obima lepo je, nocoj pričakujem romantiko dvoje, saj polna je luna in krasna je noč, pripravi se na njo, utrip je že vroč, ujemi varitem med plesom koraka, prepusti se čustvom, naj pamet počaka, do tvojih poti se prikradem kot dar, ob osmih te pridem iskat. Šlamec spomine, naj se raztegne večnost, ki nikdar ne mine. Ker ta noč po sanaju, kot je ni še bilo, božal bom tvoje srce, božal tvoje telo.
še bilo. Božal bom tvoje srce, božal tvoje telo. So drugi v dlan ti polagali kamen, a videla boš jaz, prižgal ti bom plamen. Pozrla boš zvezde v objemu noči in pil bom lepoto iz tvojih oči. Ujemi varite med plesom koraka, prepusti se čustvom, naj pamet počaka. V tvojih poti se prikradem kot tar, ob osmih te pridem iskat. Noč bo za naju, očlamec pomine, naj se raztegne v večnost, ki nikdar ne mine. Ker ta noč bo za naju, kot je ni še bilo. Božal bom tvoje srce, božal tvoje telo. Ja, odlično, da bo šlo le čim več takšnih noči v spomine, ker malo te zasrbijo pete, da bi malo zamigal in se zavrtel zraven. Kako si pa ti s plesom? Ja, jaz moram reči, no, sem že tudi danes malo o tem govoril, sem se malo pohvalil, sem hodil na par teh plesnih tečaj, ampak nič posebnega, ne? Pa zdaj nijema plesal, da bi mi dva tu zaplesala. Aha, tako, da... Domen, potem pa se priporočam za kakšen nauk, za kakšno lekcijo. Ne? Sam sem bil ravno na štirih treningih v življenju. Pa, jaz ti težko ti bom kakšne lekcije dal, je pa res, da se mi zdi zelo pomembno, da je moški tisti, ki vodi. Ne? Zdaj vem, da je težko, je, ne? Recimo tako, ko imaš profesionalno plesalko ne sebi, profesionalno, ne? V rokah imam svetovno prvakinjo. Svetovno prvakinjo, vse to. To še nisem plesal, svetovno prvakinjo še nisem plesal. Pa vseeno, mislim, da mora moški biti tisti, ki vodi vse skupaj, ampak sej bo te zagotovo to tako dobro naučila, da ne bo problema. Ne samo, da me bo Jagoda morala naučiti, kako plesati, ampak tudi kako biti dec pa voditi. Ne? Čeprav je mehna suhcena, ko te prime, je to kar orek, veš. Ja, verjamem, težko si predstavljam tako vsak dan te plesne treninge. Jaz res bom držal pesti za tebe, bomo navijali za te. Zdaj, če se vrnemo pa še k vaši glasbi, seveda. Omenil si, pet skladb je že nekako v pacu, v pripravljenosti, tako vmes med tem videospotom smo se tudi malo pogovarjala, večina je, si rekel, nekako veselih, poskočnih, lahko še kaj razkrijema več morda? Lahko. V pacu, kot si rekel, imamo eno čudovito balado, ki bo do sedaj največji odmik od naše narodno-zabavne glasbe. Potem imamo eno tako zelo, zelo poskočno, ki bo v bistvu dobesedno opisala poskočne muzikante, naš lifestyle po domače, kako živimo. Potem jim pripravljamo eno sodelovanje z eno izmed, lahko rečem, vokalnih skupin. Takšno bolj po morju bo zadišala. Potem pripravljamo eno tako malo politično, sporno bi se lahko reklo, kaj ti saj veste, kaj bo letos konec leta, ne? Kakšne volitve bodo. Ja. In še pa eno tako, ki jo bomo samo mi izdali, takšno zabavno, z težkim besedilom. Vsaka skladbica ima svojo zgodbo in mislim, da bomo tudi za vsako skladbico posneli videospot, tako da je pred poskočnimi muzikanti res pestro leto snemanja. Pes tako video kot audio, pestro leto vaj, kajti toliko nastopov, ko jih imamo letos, jih še nismo imeli nikoli. Mislim, da je številka tu okrog 140. Vsi vikendi že zasedeni do konca leta skoraj, tako, že prihodnje leto se pridno polni, mislim, da tista glavna sezona prihodnjega leta že zapolnjena. Kljub temu, pa da nekateri ste že najbrž že opazili, tisti, ki gledate eno izmed narodno-zabavnih vdaj na drugi televiziji, da letos tam ni mene. To pa zaradi tega, ker preprosto dve televiziji ne gre do skupaj, pa ne zato, ker se ne bi radi imeli, zato, ker časovno stvar ne gre skupaj. In rad bi se v tem imenu zahvalil Kati Kapun, to je ena simpatična mamica, ki niti na prvi pogled nikoli ne bi rekel, da je rodila tri otročke. Ženska ima opravljeno srednjo šolo iz klarineta, odlična klarinetistka,
odlično izgleda, ker ukvarja se z make-upom, s trepalnicami, tako da pogledajte si in videli boste, da najbrž poskočim fantom ne bi prav nič falilo, če me ne bi bilo, ne da? Ja, takole, torej res pestro in veselo na vseh področjih. Vajeni smo od vas, ja, da vedno nekaj premikate meje, bi lahko rekla, ne, greste iz nekih balad, pa potem iz na divje skladbe, zdaj si omenil, tukaj se dodali v bistvu frajtonarcu po domače rečeno. Tudi z Manco Špik ste ne posneli skladbo Prijatelj. Točno tako. To je pa bilo malo trendovsko, bi se lahko reklo. Ne? Leto smo, mislim, lani poleti smo vsi migali na Despacito. Ne? Ja, temu ritmu se reče reggaeton. Ne? In tistem, ko se mi pogovarjamo, super komad, ne? Tole se je pa res prijelo, tole poletje. Evo, pride klic od gospoda Reja, vsi ga dobro poznamo, avtorja trenutno najbolj predvajanih radijskih komadov v Sloveniji. Pride ideja na kavo, imam eno idejo, seveda sem spoštovanim, z željo, da ga spoznam, sem očel, tule blizu je doma. Sva se pogovorila, mi je pokazal eno vižo, je rekel, kako se ti to zdi, sem bil seveda zadovoljen, ker ravno v tem, kar smo se poskočni pogovarjali, ravno s to zgodbo je Rej prišel do mene in tako je prišlo do sodelovanja skupaj z Manco Špik. Dobro veste, da Manca v preteklem letu v tem in še mislim, da v prihodnje pripravlja same duete. Same, in tokrat ja. smo bili na vrsti tudi mi, za kar smo počaščeni. Manca Špik je odlična pevka, odlična mentorica, odlično izgleda, v glavnem prekaljena mačka na teh slovenskih odrih, bi se lahko reklo. In poskočim je bilo veliko sodelovanje posneti tole skladbico, prav tako videospot. Skladbica se je res zelo prijela, v vseh diskotekah se rola, na naših nastopih jo ljudje pojo, prav tako na njenih. Tako da smo res veseli, da smo prišli skupaj in mislim, da še bomo kdaj, če ne, z novo skladbico, pa saj z skupnim nastopom. Ja, odlično. Zdaj omenil si torej že to soboto zakone, če še enkrat povabimo vse naše gledalce in gledalke na smučanje, bi skoraj da lahko rekla, na pancertan zabavo, kakorkoli že. Točno tako, poskočni v soboto igramo na Kobah, pridite, če se nimate kam dati, ne? Oziroma, če bi radi dobre žurke, tudi v nedeljo igramo, ampak takrat bomo bolj dobrodelni, tudi zato si poskočni radi vzamemo čas, če je le možno, kajti zaenkrat se nam čist tako odkrito povedano, dobro se nam godi. Nič nam ne manjka. Če pa lahko kaj damo, ne, pa se res potrudimo, namenimo kakšen evro oziroma naš nastop, da lahko nekomu drugemu polepšamo življenje. Ja, zelo lepo. Morda še tako za konec. A odhitiš zdaj na kakšen plesni trening? Točno tako. Danes me čaka en zares zelo, zelo dolgi trening. En izmed prvih, ki ne bo spremljan strani kamer. Tako samo na štiri oči in mislim, da danes mi pa trda prede. Ne? Do zdaj je bila vljudna, ko so nas snemali, zdaj pa ne bo treba. Tako da, Jagoda, če slučajno gledaš v tem trenutku, spi kakšno kavo prej, pa mož te naj pocarta, pa otročke dej spade, boš res mirna. In, no, jaz bom poskočen, ti pa glede, vse veš, kaj mislim. No. Ja, takole, vsekakor obilo uspeha, Dejan, tebi v tem novem šovu, hvala, da boš čim boljše se izkazal v plesu, vsekakor pa tudi obilo uspeha in le tako naprej vam, vsem fantom, pri poskočnih muzikantih. In hvala, da si ob vsej tej gneči in guži vzel tudi čas za nas. Vedno rad, če boš pa kdaj potreboval kakšnega gosta, bomo pa oba z Jagodo prišla, oziroma vsi poskočni, ki v živo zaigrali. Tako da spremljajte poskočne muzikante na nastopih, na Facebooku, na Instagramu, spremljajte v oddaji Slovenski pozdrav, spremljajte na Zvezdah plešejo. V glavnem, res imamo radi vas, ki imate radi našo glasbo. Odlično, takole, tole bom pa vzel te za besedo, držal za besedo in zagotovo pa oba povabim, da še nas kaj naučita. Lepo se meni, hvala. Hvala, Domen. Tako za konec pa, kot smo že omenili, še slišimo skladbo Mance Špik in Poskočnih Prijatelj. Zaprem oči, se sprašujem, ki jo se,
kar med nami je bilo. Prevečkrat nekaj je vmes, spet ne moreš. Čas pa teče, vse gre naprej. Svet smo mi, stara družba, še je tu, kar med nami je bilo. Na zdravi, na vse, na vse, ki smo zbrani, da nocoj novo zgodbo spišemo. Odklopi glavo, ma daj priklopi srce, prijatelj, daj vstavi. Časi, da življenje ne uide, prehitro ne uide. Vse, kar nam ostane, smo mi in spomini in pesem naj ponese. Prijatelj, da je stavi se, prijatelj, da je stavi se.